A ste videli ta poljubka, mi ga je ukradla? Mogoče pa kakšen ga dobim še od telih dveh dan, ki smo izrihtali za vas. Še zmeraj iz Jasne, prijeten pozdrav vdajo Jutro na planetu. Danes je drugačna, danes je odeta tudi v kakšno snežinko, ki jo morda ne vidite, lahko pa jo skupaj slišimo. Glej, prvi sneg. Kako ste ga, lopovci? Super, evo, tak lep je naravi, tako lep govorim. Moja babi bi zdaj zagotovo imela vsej dve vprašanji. Prvo je to, kako zebe. Pa ne, je kar v redu, veš, imam take fajn moške, imava vse, pa ne z Nino, tako da naj nič ne zebe. Ampak čakaj, ljubezen tebe tako ves čas greje, ti imaš že tri otročke. Ja, seveda, to je od znotri greje na ven in nikoli ne zebe. Narodna noša ima ta privilegija, ne, spoh v zimskih časih, da je spoh moška varianta malo bolj topla. Ja, če ne pa poskrbimo še s kakšnim smučarskim parilom, da je še boljše, ne? Spode. Ja, spode, ja. Veliko težje v narodni noši stati sredi nekega žgočega poletja? Ma ne, pa tudi ne. Narodna noša je vedno primerna času, mrazu, vročini, tako da si jo radi oblečamo, ker je res pač taka fajn zadeva, ne? Pri srcu. Ja, pri srcu nam je in nas greje ali pa nas polet malo pohladi. Ja, to so ti, ta pravi materijali, ne, na kateri malo pozabimo. Hvala Bogu še za tiste vse, ki znate štrikati iz domače, ta prave volne. Ti kaj štrikaš? Štrikam? Ne več. Ne, a si pa? Jaz sem pa. Kaj, res. Kapce, šale? Pulover. Ampak tega je pa že 40 let, ne, malo manj, 35 let nazaj. Za danes bi prav prišel tist pulover. Kake vse sposobnosti ansambla Galop? To je pa drugo vprašanje moje babi. A tebe tudi zebe? Ne, vroče. Ja, malo ne zebe, no, ampak če se imamo fajn, potem je v redu. Mlado dekle, drži kitaro v rokah že kar nekaj let. Te lahko spremljamo po slovenskih odrih. Ja. Koliko časa? Par let. Po moje tam nekje od 2012. 2012. To pa že dolg, ja. Ja. Tudi marsikatero avstrijsko stran dala čez, oziroma avstrijske odre. Kako malo več kot slovenskih, po moje, ja. Z ansamblom Galop se zdaj prevajaš na Slovenijo še bolj. Ja. In kako, me navajajo, me uvajajo. Kako je Slovencem igrati? Super, fajn. Slovenci smo fajn ljudje, ne? Čeprav pravijo, ne, da tam v Avstriji pa to skačejo, pa po mizah. So še taki ta pravi časi, ali se Slovenci prebujamo, kar se tega tiče? Kar se tega tiče, mislim, da tudi v Sloveniji smo kar taki fajn poskončni narod, no, tako da če zdali bolj tudi mladine hod na veselice, žure in tako naprej, tako da prav fajn je to videti, no. Ker prej smo to spremljali samo v tujini, Avstrija, Nemčija, druge države, zdaj pa dejansko vidimo doma in je prav fajn igrati. Moramo vprašati, kako se počute danes tukaj na Jasni? Krasno, ful je lepo, pa če je glasba, pa še rima se, Jasna, zmeraj krasna. Jasna, krasna. Se pravi, nam ni toliko toplo, da bi se pol malo tule probalo kopati. Ne, tis danes ne bom. Ansambl Galop ima eno krasno novo skladbo, ki jo zagotovo slišite tudi vi v nadaljevanju. Govori o tem, da je živeti lepo na vse možne načine, pa da se treba tudi tega zavedati, ne? Ja, premalkrat se zavedamo tega. Ja, življenje je lep, če se ga tako naredimo. Ne vemo, kdaj nas kaj preseneti, takrat je spoh pomemben, da smo korajžni, ne, in taka pesem, kot je tale naša, jaz mislim, da znam razkomu polepšati, ne samo praznikov življenje, malo koraj življiti, malo vesela, pa je vse lažje. Polka, taka, da se da zaplesati tudi kar konkretno, lepo. Ja. A tale, Matej, na tvoji strani te kdaj zavrti? Ja, seveda, med vsakim inštrumentalom, če čas. Se pravi, si lahko nadejemo tudi v tem trenutku nekaj plesa? Ja, če se nama bo išlo, če ne bova padla po telem ledu, potem najbrž da ja. Sicer pa Matej je krepak, fajn, če ne bo drugače, bo pa zagrabil svojo terco. Ja, veš, krepak, že krepak, ampak tudi krpanje kubilca vrgo, tako ka lahko mene tale let. Lepo je, da ste z nami, da z nami ostajate. Ansambl Galop, kakšne so vaše želje ob novem letu pred božičnimi prazniki tudi? Mogoče je to malo oguljena fraza, ampak predvsem zdravja, ker pol bo tudi vse drugo. Fajn je, da je tudi sreča, ne? Ko pravijo, da na tita niko jo nisem imela, ne? V kakšni obliki sreča? Notranje zadovoljstvo. A, ne govoriva o jackpotih pa... Mislim, da to ni... Ne vem, če to prinese, ta prava sreča. Notranje zadovoljstvo je tisto, kar verjetno okusiš še sploh takrat, ko postane starš in je še toliko večja toplina okrog srčka, ha? Ja, res je. Ansambl Galop, živeti je lepo? Ja, sem
poslušalcem, gledalcem želimo, da uživajo. Lepo. Smo izbrali, kar radi spremljajo našo oddajo Jutro na planetu. Tole je njihova nova polka. Zazibite se z nami še za nas malo, da nas ne bo preveč zeblo. Izvolite. Jasna, je res krasna. Se veselim, da nekaj ta prave energije prepeljemo skupaj v Kranjsko goro. Pozdrav tebi, Manja, se vidimo kmalo.